Sem Domen Plavčak, prihajam iz Rogatca, oče 3 hčera, srečno poročen že 21 let. Trenutki nesreče, ki se je izšla s smrtnim izidom. To je bilo eno jutro že več kot 16 let nazaj, oziroma že menda 20 let nazaj, ko sem se odpravljal v službo. Lepo odpočit, naspan, trezen, nobenih drog, nič, vse v najboljšem redu, mislim, da bo vse okej, pričakujem, da bo vse dobro. Ko naenkrat zagledam na desni strani pešca, je že počilo. Ga je že zabilo na šipo, stebriček in nazaj. V meni je začelo nabijati, kako se lahko to meni zgodi. Malo so me začele roke tresti, naj Domen umiri se. Vse bo dobro. Malo predihal, zavarujem kraj dogodka, grem do osebe, mu hočem pomagati. Ni bilo znakov življenja, vse je bilo polno krvi, lobanja razbita, tu iz ust se je že strjevala kri. Ne morem pomagati. Gledam, kaj še lahko naredim, ne morem nič. Pokličem 112, 113 in pa poklical sem starejšega brata, brata Darkota. Nas je v primarni družini 5 in si še vedno vsi pomagamo. Ja, kaj se mi je dogajalo v čustvih, ne, tik pred nesrečo in pa po njej ali pa vmes. Iz tiste umirjenosti, ker sem šel pravi čas v službo, lepo na času, naenkrat ta nesreča. Prvi pomislek je bil, kako se lahko to meni zgodi. Pa zakaj ravno meni? Ampak hvala Bogu se nisem preveč ukvarjal s tem procesom, kaj, zakaj, ampak kaj lahko naredim pri tem, kaj se mi je zgodilo. Pomagal sem nesrečencu, edino to, da sem ga dal v položaj za nezavestne, drugo nisem videl kaj. Ko je prišla zdravnica na kraj dogodka, zagledam njeno reakcijo, samo tega sem se bal, da bi se to meni zgodilo. Jo pustim, da naredi svoje, pol jo pa le vprašam, kako to, da se tako zamislila, ne. In očitno v tistem okraju so ga vsi poznali, tega moškega, za katerega mi je žal, da se je to zgodilo, kot osebo, ki je kar naenkrat ali se peljala s kolesom ali je šla peš kar naenkrat na cestišču levo ali desno. In so se ga vsi bali in so se ga na daleč izogibali. In kljub temu, da se trudim v življenju, da ravnam vse prav, kolikor se da, kljub naši nepopolnosti, se je zgodila nesreča. Ker pri tej drugi osebi, v tem primeru pri pešcu, ni bilo vse tako kot treba. Ja, to je zanimiv pomislek, ne, kako je ta izkušnja vplivala na mene in na moje odnose z drugimi. Najprej vem, kakšni procesi so se v meni dogajali, ne. Domen, tvoja vest je mirna, ravnal si po vesti, naredil si vse, kar je v tvoji moči, da nisem nabijal neke lažne krivde na sebe, ne. Ljudje okrog mene, tako žena, bratje, sestre, moji kolegi, prijatelji, verjeli so v mene, to mi je ogromno pomenilo. Vedeli so, da se trudim biti načelen, da se z alkoholom ne igračkam, da nimam težav z drogami in lahko sem šel skozi vse to, da sem lahko tudi mirno spal, ker sem bil potolažen v svoji vesti, ne. Ja, kaj sem se naučil iz te nesreče? Kaj bi lahko spremenil, če bi čas nazaj spremenil oziroma ga zavrtel? Prvič sem bil poln sebe, kaj pa čem spreminjati, saj je bilo vse z moje strani narejeno, ne. Ampak vedno se najde, glede na to, da hočem v življenju rasti in se iz tega učiti, ne. Mogoče bi lahko polagal več tega, kaj pa če sreča takega nevidnega pešca, kaj pa če tu kaka srna prileti, kar se mi je potem v bodoče tudi dogajalo, da sem lahko preprečil zaradi te nesreče s srnami, z divjadjo. Ker sem bolj predvideval. In kaj drugim polagam na vest, jaz dam ogromno na vest, vse naredi, da bo tvoja vest mirna, tudi ko greš na zabavo, ko greš na kako druženje. Vse naredi, da bo tvoja vest mirna. Ne samo sedaj, ampak tudi jutri. Kaka je odgovornost voznika? Zelo velika odgovornost.
se je zavedam, se je trudim zavedati, zato se tudi ravnati po svoji najboljši vesti, kar mi tudi vest govori in izkušnje, znanje. Definitivno pa, ne glede na to, ali sem voznik ali ne, vse posod, da delam na sebi. Kje iščem radost svojega življenja? Ali iščem v alkoholu, ali iščem v drogah, kje iščem to radost? Ali mi je dovolj, da se mi nekdo nasmehne, da se lahko z nekom pozdravim, da se lahko z nekom srečam. Zdajle mi recimo pride na misel, bili enkrat na sindikalnem izletu. So nas presenetili v tistem gostišču z živo glasbo. Ja, rečem kolegu, greva zdaj z našimi sodelavkami plesati. On pa začne kozarec z špricarjem vrteti, veš kaj, nisem še nic pil. A res rabiš nekaj spiti, da lahko greš plesati? Odkrite radost v sebi. Ne rabite drugi pomagati, ne rabim cigaret, ne rabim druge, ne rabim alkohola. V tebi je radost. Glede varne vožnje svetujem, predlagam drugim sovoznikom le to, da se zavedajo svoje velike odgovornosti, zopet pa ne take odgovornosti, da bi ga utesnjevalo in bi bil nesproščen, da bi lahko svoje znanje in izkušnje uporabljal. Da spremljaš sam sebe, kaj se v tebi dogaja. Greš iz nočne službe, utrujen si, pet na stran, doma te čakajo. Tvoje življenje ni kar tak. Pa če že konzumiraš, a si ga spil, pa imaš taksije, pa imaš prijatelj, pokliči jih. A se drogiraš, a rabiš to? Ne rabiš.